Dobrodošli na kanalu Fina Jasmina, oziroma bi mogla reči Fina White Walker Jasmina. V glavnem, če poznate Game of Thrones, Igra prestolov, pol veste, kaj sem naredila zdaj s tem lookom. Če ne, pol pač žal. Malo dolgočasno mi je delati cute Halloween zadeve, tako da sem se odločila, da naredim White Walkerja, v bistvu Kinga, torej kralja belih hodcev. Najbolj izziv mi je bilo narediti to plešo, zato ker sem kupila eno full cheap plešo tukaj pri nas v Sloveniji, nisem bila pa dosti hitra, da bi jo naročila, oziroma ne vem, kje se lahko sploh pri nas dobi tako bolj kvalitetno. Ta je bila taka trda in tu vidite neko gubo, ampak se delamo, da izgleda kot ta roka, ne, ki jih ima ta King. No pa leč nimam. White Walker ima modre oči, ampak jaz si ne morem dati leč v oči, meni je ful žal. Še bolj se pa bojim, da si je ven ne znala dati, da to odpade pri meni. Bom pa za sliko sfotošopirala modre oči, tako da. Ampak ja, mislim, da se je izpadlo cool. Porabila sem tako ene 4 ure, ni panike. Malo težko se smim, tako pa White Walker se ne smeji, tako da. Še fuck up. Jaz gledam ful taka mrtva, ampak mislim ja. Ne morem se smejati normalno zaradi teh linij. Upam, da vam bo video zanimiv. Tisti, ko ste fani Igre prestolov, vam bo ziher to cool, a ne? Ja, gledajte si moj video, a ja pa ne vem pozabiti followati na Instiču. Ok, bye. Ker imam ful las, jih najprej skrijem pod to nogavico, ki je v bistvu prav namenjena za to. Je nogavica za pod lasuljo. Zadnji sem si čop pustila ven, zato ker je bil predebel in mi potem pleša ni bila prav. Ker ta pleša ni glih najbolj kvalitetna, premala mi je bila ali pa imam jaz pač veliko glavo, ne vem. Tako da sem pol čop pustila ven, ampak sem ga skrila zadnji nekako, no. Pol sem si delno zalepila plešo na obraz. Malo me je bilo strah, ker glih tam, kjer si jo moraš zalepiti, je ful teh las in ja, dlak. Nisem se pobrila. V bistvu sem si jo zalepila sam tu po čelu in ob straneh. Tam vidite, da se mi ta nogavica ven vidi, ker mi pač pleša ni bila prav. In tudi na gubah ne bila malo čudno. Tukaj si zakrivam obrvi z uholepilom. To je v bistvu dejansko najboljša opcija. Ne rabiš voska, ne rabiš nič, rabiš samo lepilo. Fora je, da jaz nisem imela voska, ker sem se Halloween stvari pustila doma. White Walker ima kar tako teksturo po obrazu in kot da bi se mu videle te kite izpod kože. Zato sem si jaz tukaj zarisala, kje bojo te kite potekale in da sem pol lažje to volno nalepila na obraz. Lahko bi naredila vse to z voskom, ampak ker ga nisem imela in ker bi tudi dejansko trajalo ful cajta, sem malo improvizirala in se odločila, da uporabim volno. Volno sem zalepila z istim lepilom ko lasuljo, z istim lepilom ko plešo in sledila linijam. Prejšnji dan sem si naredila te rogove, ki jih ima White Walker, v bistvu King White Walker, in da so se posušili čez noč, tukaj sem jih pa pol pobarvala. Potem sem se spomnila, da bi bilo fajn, da grem čez to volno z lateksom, zato da jo malo zaščitim, preden da jo barvam, da ne vse pade dol. No, pol ko se je lateks posušil, sem šla naprej barvat preostali del obraza. Zdaj, če bi hotela iti dejansko ven taka, bi rabila boljšo to kapo za plešo. Tukaj si nisem pol niti zadnji pobarvala, oziroma ja, čop sem ven pustila, zaradi tega, ker mi ni bilo prav. Ja. Ful stvari bi spremenila, če bi dejansko šla ven, ampak ja, to je bilo za video, tako da mislim, da je bilo čisto okej. No, pol sem si začela lepiti te rogove iz neke gline, ki v bistvu ni glina, ampak nek plastelin, ki se posuši na zraku.
skozi sem pa gledala sliko tega Kinga White Walkerja, da sem malo približno vedela, kaj spada, oziroma sem ga prerisovala, no. Pobarvala sem jih prej z belo barvo, zato da bi pol imela manj dela, itak barva gre stran, ker je kremna barva. Pol sem pa šla čez s to bolj svetlo modro barvo, da sem bolj zakrila rogove. En rog mi je padel. Tukaj si s čopičem držim spodnji del rogova, zato da, ko zgornjega barvam, da mi ne stran pade, ker je dosti bilo občutljivo, ker sem jih lepila v bistvu že na pobarvano glavo. To bi mogla prej narediti, ampak je bilo ful bolj zakomplicirano barvati rogove, ja. Grem s črno barvo na veke. Spet sem skozi gledala sliko, kako ima oblikovane oči, tako malo bolj grdo gleda. Tukaj zdaj isto, če bi šla ven, bi si zafiksirala to črno na vekah, pol sem opazila, da se mi je že dala v gubice, kar je logično, ker je kremna barva. Ponavadi jaz zdaj, če komu to delam ali pa grem ven, zafiksiram s senčilom ali pa dejansko naredim oči z senčkami, torej z barvico, s pravim make-upom, ne z Halloween make-upom, ker je tudi bolj obstojen. Tukaj sem v bistvu pol to kapo tako malo zakamuflirala, s tem, da sem naredila to gubo, ki naj bi bila guba od čela, tako da se je dejansko pol kar dosti dobro izšlo. V bistvu tukaj skozi samo opazujem sliko, gledam, kje ima te gube, kako ima oblikovane te poteze oziroma te kite po obrazu in sem samo sledila temu z ful tankim čopičem. Lahko bi tudi spustila to z volno, torej da si ne bi te teksture dejansko naredila in bi jo samo narisala, ampak se mi zdi ful boljši efekt s tem. Tukaj vidite, da imam tudi noze že izrisan, ne vem, kako se je ta klip izgubil, ampak se je. Pol sem si še malo vrat pobarvala, lahko bi si šla še dol po ramenih, ampak sem bila ono, ma ne, itak sem si pol to vse spucala. In zdaj, ko sem se zrisala, pobarvala, grem še nazaj v belo barvo in v bistvu kot da bi malo highlightala, torej osvetljevala predele, ki jih hočem malo bolj izpostaviti in narediti vse bolj tridimenzionalno. Tudi po rogovih sem isto naredila. In voilà, that's me. Gledam grdo, čudovita v bistvu, če mene vprašaš. Jaz čez 30 let, veš. Nič, hvala za vašo pozornost, upam, da ste uživali. Lajkajte, komentirajte, naročite se na moj kanal. To je to, čau, hvala.